Sem odprl polje umetnosti, skratka, karkoli lahko umetnost. Ne. Sicer so pa še zmer meje. Še zmer so meje te, a ne, v galeriji in muzeju. V bistvu, lahko je umetnost karkoli, ampak če tukaj, recimo na tej mizi, ni umetnost. Ne. Če bo pa to v galeriji razstavila, je pa umetnost. Ker če v galeriji to pomeni, da pač gre v medije, da se natiska katalog, da gre v knjige. Ne. In s časovno distanco, ko se gleda za nazaj, se je pač pa potrdim, sploh ni več doma. Sodobna umetnost je pa kljub vsemu, da bi se radi pač ukvarjali z vsakdanjimi temami, spet se približali ljudem, a ne, še zmer problem zaradi tega, ker med ljudmi je splošno pač ta romantično še vedno pripričanje, da umetnik pač nekaj dela iz sebe ven in da to itak se ne razume in da trpi in da mora nekaj novega naresti in nekaj tazega, kaj en drug ne zna. Nekaj. Zelo veliko je, ravno ta reakcija se to zna, pa tudi jaz naresti. Ja, in pa ni umetnost. Ja, in ker tukaj sploh ni bistvo, ne. Spremenja se pa tudi to, da se včasih zmer vrednotar po kvaliteti, a neko kvalitetno je nekaj naslika, a ne pač to mojstrstvo. Yeah. Zdaj pa, se je, ker je vse dovoljno, ni več enih vrednota, ne, enega v bistvu kriterija univerzalnega za vse, da bi lahko rekel, po tem kriteriju je ena stvar umetnost, ena stvar pa ni. Zdaj v bistvu, kar je kriterij nekako postoje, je to, da tis, kar je zanimivo. Ne, v bistvu, zdaj, ko greš nekako na razstavo, gledaš, ne, dobro, rečeš, zmer si rečeš, to mi ni všeč, ampak zanimivost je tista, bolj pomembna, kot kar kvaliteta v tem smislu, da je dober naslikan ali pa dober izdelan. To so vmes, so bili vse sorte poskusi, jaz sem bral od, zdaj ne vem, kdaj že nazaj, od nekoga, ki je v Oslu lep na moču barvo, ne, pa tam po lep, ki je pa platen okrog nosu in kaj je v Oslu naslikal. Ja, recimo, ne. Pa je bila to umetnost. Ja. In drug je tam zavil gole ženske v rjuhe, ne, povaro jih, pa v jih rjuhe, povaro pa je, to je bil spet. To se pravi, da je umetnost tudi se zgodi takrat, ko so študentske demonstracije, pa mečejo jajca v fasado in ja. To se ti zdolj zdaj samo cedi in je to tudi komod je to umetnost, samo en človek mora pač to postaviti v ta kontekst, ne. Mm-hmm. Ali pač neko razstavo narediti, ki bo to prikazala, ali to na nek način, to ne. Sodobne umetnosti se mi zdi, da se pač tako jemljam kot ene vrste igra. Ne? Pač ena stvar, ki te zanima, se zno ukvarjaš in znotri konteksta si, umetnosti si lahko dovoljaš vse. Amaterskost, laičnost, ali pa strokovnost, ali pa da naredi nekdo drug, vse si lahko dovoljaš. Fajn je pri umetnosti to, kar ni treba, da 100% uspeš, ker ne veš, a bo uspelo, a ne bo uspelo. Tudi ta element je predvsem to, da v bistvu je možno, recimo, en arhitekt, pa če postavi eno stavbo, če se bo ta podrla, ima eno odgovornost. Ne? V umetnosti ni te odgovornosti. Tega bremena ni. Ni te odgovornosti, ker tudi pač ni uspelo, a ne, in pač pa tudi ne glede na stroške, ali kakor. Ne glede na stroške. Tu pa ti to ceno stavbe, to da se mi ti sa pa ne nekako visoko mi zazdajte. Ja. Kustos. Kustos, ja. Kustos je človek v galeriji, ali pa v muzeju, ali pa tudi čudovni. Ta, ki pač njega ponavad ga najamejo v galerijo muzej, da eno razstavo organizira. In on je tist, sicer vse se posvetuje tudi z drugimi, ampak on je v bistvu tist, on vrednoti. K vrednoti. On je tista potrditvena točka, skod katero gre. Tako, če je to tudi malo sigurno je. To je bil škandal, ker so včasih, recimo, se zmer verje, da kustos umetnosti zgodovine, pa če je šolnik, neizučen, fakultetoma narejen, ima vse objektivne poglede, pa se pa pojavi 60-ih en mislim, da Švicar Harald Zeman in je naredil dokumenta, je ena razstava, ki je v Nemčiji, ki je na 10 let, ki je res ogromen pregled, tako kot Beneški bienali podobno. Ja, ja. In je bil on glavni kustos in je on prav vzel kriterij svoje osebne izbire. Tis, kar je bilo ne všeč, je postavljen. Takrat je bil to blazen škandal, da to ne moreš, da je, ker so verjeli v to, da je možno objektivno presoditi, čeprav so se trudili, da je, a ne objektivno, ampak ne mogoče, v bistvu ne moreš delovati objektivno, zmesto neki subjektivni pogoji za eno, oni pač prvi to priznali in tudi izpostavili. En ruski umetnostni zgodovinar pa tudi kusto se je sploh postavil to teorijo, da je v bistvu vse skupaj ena institucionalizacija prijateljstva. Sploh v Rusiji pa recimo pri nas tudi, ker ni trg umetnosti toliko razvit, kot je recimo v tujini, a ne, ki pač v zadi stoji denar in korporacije in zdaj zelo vse komercializirano in to je velik biznis pri nas, ali pa v Rusiji recimo pa tega ni. Ni. In gre vse prek prijateljstva in prek poznanstva. Pač ti ga poznaš, en pozna drugega, ta pokliče tretjega, v bistvu pač naredijo razstavo. Ja, ker ni kupne moči. Ja, ker v bistvu tudi
pa snima, ima še zmer pač funkcija enega hobija pri nas. Mi, v zunju tu in recimo pač to kariera. Zdaj pač zelo veliko teh kandidatov za to kariero. Zdaj, to ljudi, ki se danes umetnost ukvarja, se še nikoli prej ni. Zdaj ne bomo preskupo samo take, ki imajo imena, ki so znani. Ja, no, to je zaradi tega kot naložba. Zelo veliko se gleda to kot naložba. Se kupuje slike, recimo to, da se kup Van Goghova slika za ne vem koliko milijonov dolarjev, tisto jo kup, ni en blazen ljubitelj, ampak v bistvu zaradi tega, ker jo kup samo in kot investicija, ki je da bo čez 30 let pa še enkrat več vredna in dostkrat to zaklenajo en sef, sploh je noben ne vidi. Prestižne, recimo te korporacije imajo pol neka umetniška dela znanih umetnikov, čim dražje seveda, pa čim večje in glamurodno za te, ker je to tudi njihova javna podoba. Reklamna poteza. Čista reklamna poteza, ker je umetnost je zadobila status, že neki časa ima status čistega blaga, v bistvu tržnega blaga. In to je recimo bil, to so v 60-ih nekako začeli odkrivati in so se zelo borili proti, recimo konceptualna umetnost se je pol razvila tako, da sploh ni bilo objekta. Je bila samo ideja, mogoče pač bil še tudi akcija je bila, pa je ostala fotografija, pa se je pa mogoče samo to pokazala, pa se je natipko en tekst, recimo en stavk in je bila tista ideja, ki je bila glavna. Prav zato, ker so hoteli to materialnost, podatno materialnosti uničati. Je Piero Manzoni, kar je naredil, se sta to verjetno prebrala v časopisu, ker je tudi bilo, da je svoj drag zapakiral konzervo. Ja, to sem bravo. Naredil je, ne vem, mislim, da je naredil 90 kosov tega, pač na gor plaketa da, in je prodajal 30 gramska konzerva in je prodajal po trenutni ceni zlata za 30 gramov. Ne? Pač to, kar umetnik naredi, je zlato. Ne? To je bilo neposredno, recimo, pač komentar na to. In zdaj se vam prebrala, zdaj ne vem točno številke, ampak mislim, da so vedno se pisali. Ja. Mislim, da so zdaj prodali 91 leta na dražbi eno od konzerv za 64.000 dolarjev. Nekaj tazna. Čist sigurno vse za noč, to reči. Ja, to je kritika, ker zelo veliko v umetnosti se je delal pač kot kritika same umetnosti in kritika družbe in teh vseh stvari. Neposredna kritika, ampak ni kapna. Ja, seveda je kapna. Se ljudje v bistvu vsi pa večina jih, ja, seveda škandali, večina jih je rekla, to ni umetnost, ampak en so pač to sprejeli. Zanimivo. Ali ne bom razumela umetnost, ne tako ali ne.